Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Evropski ministri za promet so danes na Brdu pri Kranju o prisotnosti komisarke za promet Adine Vajlan na skupnem zasedanju obravnavali ključne vidike predloga uredbe o vzpostavitvi infrastrukture za alternativna goriva, ki je del zakonodajnega svežnja pripravljeni na 55. V okviru razprave so se visoki gostje pogovarjali predvsem o regulatornih ukrepih, ki so potrebni za prehod na čisti promet. Poglejmo, kaj je o prihodu na srečanje povedal infrastrukturni minister Jernej Vrtovec. Včeraj smo imeli odlično diskusijo skupaj z ministri za energetiko. Zlasti smo govorili o prihodnosti, e-mobilnosti in tako naprej. Danes nadaljujemo zasedanje samo transportni ministri in pred nami je zanimivo srečanje zlasti zaradi pogovora o paketu pripravljeni na 55, torej Fit for 55 package, ki zelo pomembno vpliva na prihodnost transportnega sektorja, ima zdaj s tem številne posledice na transportni sektor. Zlasti pa bomo se pogovarjali o alternativnih gorivih v transportu, to je tudi posebna direktiva, ki je tudi del paketa Fit for 55. Torej pred nami je zagotovo zanimivo srečanje. Sedaj pa k številkam. V sredo so opravili 5618 PCR testov in potrdili 1011 okužb z novim koronavirusom. Pozitivnih je bilo 18% testov. Po ocenah na IAZ je v državi trenutno 13734 aktivnih primerov okužb, kar je sicer 9 manj kot dan prej. Zmanjšalo se je tudi 7-dnevno povprečje okužb. Delež pozitivnih PCR testov je bil v sredo za 2 odstotni točki nižji kot dan prej. V sredo so sicer opravili tudi 31.328 hitrih testov. 7-dnevno povprečje potrjenih okužb znaša 955, kar je 46 manj kot dan prej. V zadnjih 2 tednih so pri nas potrdili 648 okužb na 100 tisoč prebivalcev. Povprečje se je v primerjavi z dnevom prej zmanjšalo za 1. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je pri nas po podatkih NIJZ cepljenih 1.102.444 ljudi. Z vsemi odmerki cepiva pa je bilo cepljenih 976.963 oseb. Tudi nadaljujemo z najnovejšimi podatki o koronavirusu, ki sta jih danes na tiskovni konferenci vlade predstavila dr. Matjaž Jereb in dr. Marko Pokorn. Spregovorila sta predvsem o stanju v slovenskih bolnišnicah, kjer število pacijentov s covidom raste. Najmlajši bolnik na intenzivni negi je star le 27 let. Število bolnikov, ki potrebujejo bolnišnično obravnavo, število bolnikov, ki potrebujejo obravnavo na oddelkih za intenzivno zdravljenje, raste. Slišali smo, da imamo danes v državi že blizu 14 tisoč aktivnih primerov. Ocene statistikov inštituta Jožefa Štefana so v zadnjem tednu sicer nekoliko boljše, pa daleč od tega, da bi bili lahko brezskrbni, da bi bili na varni strani. Mi koncem tega meseca lahko v bolnišnicah pričakujemo 350 do 400 bolnikov, ki bodo potrebovali oskrbo na navadnih posteljah in do 130-140 bolnikov, ki bodo potrebovali oskrbo na oddelkih za intenzivno zdravljenje. Vendar sama postelja je premalo, potrebujemo tudi usposobljeno zdravstveno osebje, ki pa smo ga in ki ga lahko dobimo samo na neurgentnih, ne-COVID oddelkih, na način, da zmanjšujemo dejavnosti teh oddelkov. Bolj ko bo raslo število COVID-nih bolnikov, bolj bomo imajovali dejavnosti na ne-COVID-nih oddelkih in poslično seveda bo narejena škoda tudi za to skupino bolnikov. Tu bi želel dejansko poudariti in pozvati vse posameznike, ki niso cepljeni, pa bi s cepljenjem lahko pomembno vplivali na epidemijo, zmanjšali pritisk na bolnišnice, da storijo to, da se cepijo in da odmislijo številne neracionalne, da ne rečem, nestrokovne razloge, da odlašajo s tem dejanjem. Najmlajši bolnik na navadnem oddelku je star 41 let, najmlajši na oddelku za intenzivno zdravljenje je star 27 let. Ponovno poudarjam, da nihče pred COVID-om ni absolutno varen. Vemo, da cepivo ni 100% učinkovito, nobeno od cepiv ni 100% učinkovito, zanesljivo, pa vendarle, tu je potrebno izpostaviti nekaj,
da po naših lastnih izkušnjah, pa tudi po številnih objavljenih rezultatih raziskav, lahko rečemo, da s cepivom pomembno vplivamo na verjetnost, ali bo posameznik potreboval bolnišnično obravnavo, pomembno zmanjšamo odstotek bolnikov, ki potrebujejo obravnavo na intenzivnih oddelkih. Skratka, enostavno povedano, če ste cepljeni, je manjša verjetnost kritične oblike bolezni, manjša verjetnost, da boste zaradi COVID-a tudi umrli. Vodstvo, izvršni odbor in svet Desus bodo danes obravnavali stališče in predloge, ki so bili podani na klauzuri stranke 10. septembra. Pričakovati je tudi razpravo o predlogu, da poslance Desus pozovejo k odstopu in tako postanejo izven parlamentarna stranka brez poslancev. Doslej je bilo sicer moč zaznati, da je svet stranke večinsko bolj naklonjen poslanski skupini, ki pa je že dalj časa v napetih odnosih z vodstvom stranke. Predsednik sveta Anton Urh pričakuje, da bo na izvršnem odboru konstruktivna razprava in bodo člani pravilno odločali in sprejeli sklepe, ki bodo sprejemljivi za obravnavo in sprejem na svetu stranke. Izvršni odbor bi lahko obravnaval tudi predlog, da se začnejo postopki za izključitev podpredsednice Desusa Brigitte Čokl ter namestnika predsednika pokrajinske organizacije Pomurje Draga Kocbeka iz stranke. Predsednik vlade Janez Janša danes sodeluje na demografskem vrhu v Budimpešti, na katerem bodo med drugim govorili o izzivih na področju demografije. V središču razprav, na katerih bo sodeloval tudi nekdani ameriški podpredsednik Mike Pence, bo družina. Na četrtem demografskem vrhu, ki poteka na 2 leti, bodo sodelovali premijeji večjih držav članic Evropske unije, nekdani ministri, člani evropskega in nacionalnih parlamentov, najvišji predstavniki različnih verskih skupnosti, predstavniki civilne družbe, akademiki in novinari. Po navedbah madžarske vlade bo sodelovalo okoli 70 govorcev. Janša bo sodeloval na panelu z naslovom Družina, ključ do trajnosti, na katerem bodo poleg njega sodelovali še nekdani ameriški podpredsednik Mike Pence, srbski predsednik Aleksandar Vučić in poljski premier Matevž Morawiecki. Vrha se bodo predvidoma udeležili tudi madžarski premier Viktor Orban, češki premier Andrej Babiš in srbski član predsedstva Bosne in Hercegovine Milorad Dodik. Poglejmo še vreme. Danes in jutri bo pretežno jasno, ponekod v zahodnih krajih pa bo občasno več oblačnosti. Najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 22 stopinj Celzija. Sledi vremenska napoved. Danes bo pretežno jasno, zjutraj bo po nekaterih nižinah megla. Ponekod v zahodnih krajih se bo popoldne oblačnost povečala. Popoldne bo pihal šibak jugozahodnik. Najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 22 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, ponekod v zahodnih krajih pa bo občasno več oblačnosti, ki bo zjutraj segala tudi proti osrednji Sloveniji. Zjutraj bo po nekaterih nižinah vzhodne Slovenije megla. Čez dan bo pihal šibak jugozahodni veter. Jutranje temperature bodo od 3 do 9, na Primorskem do 13, najvišje dnevne od 21 do 26 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Preostanek dneva bo z vami Ines Kumalič. Nasvidenje.